vaših vrst. Vi ste bili tisti, ki ste rekli, da je preveže čas, da pripravimo tudi na Ptuju predavanje, ki so ga imeli najprej v Ljubljani. Številni ste opazili, tudi pri nas smo zasledili, da je naš nocojšnji gost v mesecu februarju v mestni knjižnici Ljubljana pripravil zanimivo predavanje. In takrat se je začela debata o tem, da bi pa bilo le prav, da tudi na Ptuju slišimo tematiko, ki je zanimiva prav za Ptujčane in okoličane. Tako smo poslušali, prisluhnili te pobudi in smo v našem dotrpanem urniku vendarle našli še en termin, ga uskladili s gospodom Ježekovičem in veseli nas, da smo danes tukaj in da bomo uslišali vaše želje in pa tudi poslušali temo, ki je vsekakor izjemno zanimiva in bo prišla tudi od strani poznavalca izbrane tematike. Kot vsekakor veste, bomo poslušali predavanje Kosta, ki je magister zgodovine in arheologije, tudi dogodsko, da jo opravi magisterij. In če sem prav informirana, je prav za to temo, ki jo bomo danes poslušali, prejel tudi Prešernovo nagrado. Je pa tema, ki jo bomo prisluhnili, izjemno zanimiva, saj sodi tudi v čas nastanka nove države, naše nekdanje Jugoslavije. Govori pa o starosomanskem svetišču oziroma izkopavanjih na Ptujskem gradu in na dogajanju, ki se je takrat pletlo in je bilo vezano seveda tudi na razprave in ideološke tematike, ki so bile v tem času pomembne, ko se je oblikovala nova Jugoslavija. Tako da naj bo dovolj za uvod, besedo predajam našemu gostu, gospodu magistru Izidorju Ježekoviču. Najlepša hvala za prijazno predstavitev, pa bom kar skočil v sam zadevo. Torej, to je spominska značka, ki so jo konec leta 1946 pripravili na Ptujskem gradu. In zdaj me zanima, če to prepozna to, ta predmet. Ja, podobno ste to sklopo, ampak vi ste zelo blizu. Je merilo, ampak eno specifično merilo. Ja, to se bom pokazal. Za primer, tako, tako, bravo, bravo. To je objemno šestilo, gre se dejansko za merjenje cefatičnega indeksa, tako razmerje širine in dolžine navade. No, kako sem jaz to prišel do te teme? V arhivu sem preiskoval ozadje izkopavanja in naletel na terenski dnevnik Josipa Hrošca, še posebej na datum 25.1947, kjer on zapiše, to je tukaj, najhudič vzame vse skupaj. Kaj je torej njega prignalo do roba, da je vse po nam hudiču? To bom kasneje pokazal, se bom še nekaj skupaj izkopavanja. Torej, samo kratka struktura predavanja, najprej predstavimo ozadje in potek izkopavanj, kako so ta povezana v širšo strukturo gradne države in nacije. Potem bom predstavil argumente pro et contra, interpretaciji tega objekta kot svetišča oziroma srednjeveškega stolpa. No, na koncu pa se bomo še malo pogovorili oziroma sem na voljo za vaše vprašanje. No, najprej kraj, kjer se je vse dogajalo, torej znan nam je grad, to je osrednja grajska kopa, to je vzhodni plato, tukaj pa zahodni plato. No, zdaj tukaj že vidite te objekte, ki so jih odkrili v letih 1946-1947. Ampak problem pri teh objektih in pri tem, kar tukaj vidite, je, da tukaj ne gre samo za tisto, kar so odkrili, ampak tudi za rekonstrukcijo. Potem, ko so te objekte zasuli v letih 1955, so prav omenili, da bodo jih zavarovali za ploščicami. In to, kar tukaj vidite, recimo to, je to zavarovanje. Do tega bom kasneje prišel, zakaj je to pomembno. No, tukaj samo da vam povem, to je tudi tako imenovani turnirski prostor, obdanje z žitnico na severu, to je zahodni stolp, južni pravokotni stolp, južni
obiskom, oziroma povezavi s tem obiskom, je tudi izjavil, to se je zgodilo v soboto zjutraj, okrog pol desetih, po hladni in deževni noči, se on za vlakom pripeljal iz Celovca, se sprehodil po Mariboru in izjavil, oziroma povezavi s tem obiskom, je tudi izjavil, naredite mi to deželo svetlje. Magici mi za dan vida to več. No, ampak to ni bila samo prazna politična floskla, ampak šlo za dejanski ponemčevalni program. Sprva je vključeval množične deportacije slovenskih intelektualcev, tako naprej. Kasneje pa so tudi na pobudo Nemcev, ki so tukaj živeli, to prilagodili in izvali z mehko akulturacijo. V bistvu so javni pouk se izvajal v nemščini, predstave so bile v nemščini, prihajala so razna društva iz nemškega prostora in tako naprej. S tem so dejansko želeli normalizirati nemško življenje tam tuju. No, to je bilo že leta 10. aprila, leta 1941, torej med vojno, je tudi že praktično takoj se okitil z nacističnimi zastavami. Tukaj so obisk nemških fanfar leta 1943, predstava Mariborskega društva v nemščini, seveda ne, na pristnem gledališču. No, ampak s tem ni samo politika se ponašala, torej s tem ponemčevalnim programom. V bistvu so politiko predhajala dela nemških arheologov, zgodovinarjev in geografov. In eden, na katerega so se kasneje zelo nanašali, je bil Karl Dinkler. Tega so v bistvu v mediskupavanji, ki jih bom pokazal, večkrat omenjali, ker smo želeli nasprotovati. No, on je tukaj, kot vidite, se svojo ženo in taščo. To mu je malo nerodno, tudi se mi zdi. On pa je bil drugače vodja enega dela Inštituta za koroške deželne raziskave v Celovcu. In zdaj, če vidite tukaj, je sicer ta dokument ustanovitve 30. To je javno učilo, ker je ter cajtom, ampak 30. september, medtem ko piše, da bodo ustanoviti 10. oktobra. Morda ve kdo, zakaj je 10. oktober pomemben za koroško. Tako, plebiscit je bil, ne? No, nacisti niso visoki. No, nekaj izmed Dinklagovih pogotovitev, s njih prevedel iz nemščine, torej on je pisal še pred, so recimo Nemci prevedli na ta prostor, da skozi ponovno pridružitev spodne Štajerske in večjega dela Kranjske je prišlo zelo staro nemško kulturno in na sredinsko območje iz slovanske tuje oblasti domov. Kasneje je nam pisal za Kranjsko in tako naprej. Zdaj, kako je sploh on prišel v teh trditev? V bistvu je arheologija v tem času temeljila na tako imenih etničnih markerjih. In on je na podlagi puščičnih kosti okrog leta 1000 preveril, kje se pojavljajo in enostavno razglasil celoten ta prostor za nemški prostor. Zdaj, kako so se z Italijani tukaj dogovorili, to je drugo vprašanje. Ampak to je približno tako, kot če bi danes rekli, da kdorkoli pije Coca-Cola, je Američan. Ali pa kdorkoli vozi Honda, je Japonec. Seveda danes to obrže. No, ampak pomaknimo se torej po vojni. Ptujski muzej je po vojni, ni ga huje prizadelo kulturno, ampak enostavno je bilo toliko najbolj, je prišlo v Ptujski muzej, da so izjavili, da je bolj podoben skladišču kot kakšno znanstveno ustanovo. Velika prostorska stiska se je pojavila, tako kot ima muzej še danes prišljenja. No, za upravnika je bil izvoljen Anton Sporič. On je dejansko sodeloval v muzeju že kot dijak, kasneje kot že 20 let od tega časa. No, na poročilih sej Ptujskega muzeja pa se nakaže sprememba odnosa. Torej, če so prej želeli Nemci dokazati, da je to nemški prostor, so zdaj Slovenci oziroma Jugoslovani morali dokazati, da je to slovenski muzej. No in tukaj piše, v prvi vrsti se moramo zanimati za staroslovanske najdbe, kajti Ptuj zavzema prvo mesto v staroslovanske arheologiji in ministrstvo prostira to stališče ter dodala izredne kredite za staroslovanske izkopavanja. No, tukaj
skupino, potem iz oktobra 45, da je hotel nacifašizem zatreti našo kulturno samobitnost in nas izbrisati iz sveta, posrečujo se mi, ker so stali naši narodi v osvobodilnem boju, tako naprej. Torej, dužnost naša je, da se zanimamo za staro slovanske narode. To je bila mantra arheologov, zgodovinarjev, geografov, tako naprej. Znanost je bila v službi države. No, v tem času, konec leta 45, pride na Ptuj Josip Korošec. On je bil takrat zaslužen v Sarajevo in je tudi vojno preživel v Sarajevo. Pride pa kot gimnazijski profesor in kustos za Ptujske muzeje za prazgodovino in staroslovansko obdobje. 1. maja so pripravili prvo staroslovansko razstavo v Slovenijo, na kateri so pripravili tudi iz Ljubljane, iz Maribora, no, tukaj vidimo potem tudi, da skozi stoletja in stoletja biva naš narod na tej zemlji, v svojem znoju in trudu jo je obdeloval. Tukaj še vidite malo te marksistične podstatje, ne? Svoj krvoj je prebijovan in tako danes ni bil pravi gospodar, to s vami je rekla naš gospodar. No, in danes je gradi na svobodni zemlji novo srečnejšo bodočnost. Ampak kljub vsemu temu materialu, je bila glavna pobuda, je prišla glavna pobuda iz Tunine. Glavni, ki je za ptujsko izkopavanje je ta gospod, Franjo Ivaniček, on je bil predstojnik antropološkega zavoda na medicinski fakulteti v Zagrebu in je že leta 1946 deloval na Ptuju kot vojaški zdravnik, ampak je hkrati topografsko pregledoval staroslovanska grobišča. Potem je pa predlagal Ptujskemu muzeju, da bi izvedli ponovni izvedli izkopavanja. Tukaj je namreč že leta 1909 Viktor Skrabar izkopaval en mesec in v tem mesecu našel 66 probov, ki jih je seveda na podlagi najdb opredelil za staroslovanska. No in na podlagi tega so potem izdelali načrt, ker so vedeli, da je Viktor Skrabar izkopaval točno določene metode, režnjev, so oni želeli, tukaj je načrt izkopavanja v dokumentaciji, ponovno obdelati to, ta prostor, pa še tukaj narediti take kontrolne jarke, da bi odkrili tudi tako imenovano pozno antično hrbtenico. No, tako pa je zgledal tujski zahodni plato tik pred izkopavanjem, tukaj si je Herberstein zasadil nasad Marelic leta 1942, ni dolgo uživa, vsaj je 45, moramo spešati. No, prva kampanja se je začela julija leta 1946. Torej, sodelovali so predvsem z arheološkim zavodom. Tukaj imamo prva poročila iz izkopavanja, da so presegla vsa pričakovanja. Okostnjaki ležijo v zemlji, kakor sardine v škatli pišejo. Potem, tako je zvedalo to izkopno polje. Najprej so neverjetne, ves čas pa so se očali z finančnimi problemi. Tukaj so celo imeli tako velike probleme, da so pisali Rdečemu križu za dodatno sredstvo in so potem dobili te papete. V bistvu je Rdeči križ takrat dobival papete od UNRE, torej od Združenih narodov, in jih delil naprej po Jugoslaviji oziroma po celotni Sloveniji. No, torej bistvo teh izkopavanj so bile antropološke raziskave. To je bilo glavno pobilo. Tukaj so prišli, Franjo Ivaniček je pripeljal kolega iz Zagreba, torej par nekaj študentk in nekaj svojih asistentov. Tako so, vidite, tukaj vidite to objemno šestilo in kako so ga uporabljali, merili. No, na podlagi tega so potem delali cefalične analize in prihajali se tudi dinaritska rasa, da so še te stare. No, tukaj to vidite, da značka. No, ampak še bolj jasno pa je intenca teh izkopavanj iz pisma oziroma telegrama, ki so ga hrvaški oziroma
znanju in pomoči vse Jugoslavije, ravno tako pa tudi znanju v Istri, Slovenskem primorju, okolici Čedala, Koroški in Štajerski. V bistvu Pariška mirovna konferenca se je borila za dnevo, naši znanstveniki, naši arheologi, zgodovinarji so želeli pomagati. No, podpisali se seveda od Antona Smoliča, Vladimir Kačec, Ljubo Karaman, še na drugi strani vidite tu Milko Posebil, podpisan Frances Tele, to so vse že takrat bile legende oziroma staroste. No, septembra 1946 potem se nadaljuje izkopavanja in zaradi, ker tukaj je ne naletijo več na veliko grobov, začne izkopavati še na tem območju. Franjo Ivaniček priskrbi tudi nemške vojne vodnike. On stopi v stik z mariborskim komandantom taborišča in mu jih pošlje najprej 20, potem še 30. Tukaj je zanimivo brati ta poročila in prav se vidi napetost drugih arheologov, vedno napišejo, da so to Ivaničkovi vojni umetniki, da oni nimajo nič s tem. Čeprav naslednje, tako Ivaničko ni bilo, so tudi njega tudi. Pač ti so zelo poceni oziroma zaslonsovi. No, tukaj vidite, ne, torej stražarji, vojni umetniki, ampak da ne bi misli, načeloma so tukaj dobro prišli skoraj. Postali vojni umetniki so morali delati na gradnji železnic, odstranjevanje rašine, viadukt v Koronici, gradnja novega Beograda. Tukaj pa tudi zaradi tistega obiska pošljajo slovenski vladi eno poročilo, da potrebujejo več sredstev. In prav zaradi poročila Kardeljo jim je slovenska vlada takoj odobrila kredit 1500 dinarjev, ampak prav zaradi tega kredita so se pa začele prve kritike. Jože Kastelec iz Narodnega muzeja je takoj napisal, da zato, ker ste dobili več sredstev, nam pošljite dodatna poročila in dodatne ocene vaših zapakov. No, ker Kastelec ni bil s tem zadovoljen, je poslal dva svoja človeka, Rudolfa Berceta in Bojan Sabačiča. To Josipo Korošcu ni bilo všeč. To je takoj pokazalo, Niju jo je odrinil. Kljub temu sta ona dva napisala res zelo, zelo ostro kritiko, izkopavanje niso na nivoju, zelo malo se više, fotografira se praktično ne, najprej se meče na kupe in potem po pameti dodaja kontekstom. Prej, no, potem se še oglasi Korošec sam, isto kritiko napiše zelo ostro, in Korošec si te kritike, si je to kritiko vzel k srcu in je v tem času naredil dva kontrolna javnika. Tako, če si predstavljate, to je zahodni plato, enega od severa v jugu in drugega od vzhoda proti zahodu. No, v tem času je tudi naletel na prve ostanke tistega, kar bo on kasneje interpretiral kot staroslovansko skupišče. No, tukaj še vidite samo zmedo, torej, v tem času tudi nastopi delo Josip Klemenc. Josip Klemenc je delal v Ljubljani in je bil specialist za antiko. Študenti so morali izrisovati torej preseke, ampak so imeli en sistem za Klemenca, drugi sistem za prostor. Iste preseke so mogli označevati, kar je totalni nesmisel. Tako. No, 3. novembra pošlje poročilo v Ljubljano in prvič omeni ta objekt, kot rečeno na snega, ko interpretiral kot cvetišče, tukaj še ga omenja kot stara slovenska hiša. Torej, šlo je za en objekt, ki je bil vkopan v tako imenovano poznatično trdnjavnico in zato so predvideli, da gre za slovansko oziroma zgodne srednjeveški objekt. Tako. No, prav zaradi kritike Kastelica, pa tudi ministra Ferda Kozaka, ki se je oglasil na izkopavanjih, jim je bilo naročeno, da to začetka novembra prekinjajo izkopavanje. Zdaj, to se ni zgodilo, ni točno jasno izvira, zakaj ne. Predvidevam, da Franjo Ivaniček ni javil Antonu Smoliču in Josipu Korošcu, da je to navodilo dobil. In oni kopajo naprej, 9. novembra pa dobijo telegram, zakaj niso prekinjeni izkopavanje.
arheologi so tu dali roke stran in rekli, grebe, konec. Vaniček pa ne, Vaniček je pisal, da so se, ker so preselili cel laboratorij iz Zagreba na Ptuj, so se zavezali stroški, naslednje leto se ne morajo vrniti, zato je rekel, da se izkopavanje mora nadaljevati. Tako ni ustal pri tem, najprej se je pritožil v Zagreb, torej predsedniku kontrolne komisije, Pavlu Gregoriću, prvoborcu, in preko njega v Beograd. Oni so naredili pritisk na Vido Tomšič v Sloveniji, in je bil dovolj velik pritisk, da so Ivanička povabili v Ljubljano na zagovor in so potem dovolili nadaljevanje skupaj. Zdaj, če bi v tem trenutku se izkopavanje nasla prekina in če Ivanička ne bi bila, problema staroslovanskega središča ne bi bilo. Do tega trenutka so oni še predvideli, da je šlo za staroslovensko hišo. No, potem so nadaljevali, v bistvu je prekinitev bila samo en teden. No, še ena stvar, zakaj je bil Ivaniček tako zavzet za ta izkopavanje. On je po tej stari fizični antropologiji leta 42 študiral v Berlinu pri Eugenu Fischerju, to je bil ta znani predstavnik te negativne eugenike, govoril je o sterilizaciji, mandrejnih ras in tako naprej. Leta 44 pa je Ivaniček napisal članek, kjer je v Mostarju meril lobanje dijakom in tam, če se spomnite, kaj so napisali kartelje, ne, da je tukaj šlo za jugoslovansko narod, no, v Mostarju on 44 napisal, da so ti dijaki, muslimanski in hrvaški dijaki, predstavniki najčistejše hrvaške rase na tem svetu. No, tukaj se potem spremenilo. Da ne bi mislili tudi naš Božo Šker, ki je bil takrat zelo objavljen fizični antropolog, je študiral pri Eugenu Fischerju, ampak on se je jasno distanciral od tega, da bi te biološke kategorije, kot je rasa, enačili z kulturnimi kategorijami, kot je narod. Tako, no, v teh treh tednih potem izkopavanje so trajala do konca novembra, pa je Korošec dobil tako imenovani indic. Kaj ta indic ni jasno, predvideva se za ta vogalne kamne, kot jih on imenuje, in primerjavo za Arkona. Za Arkona je zgodba sama zase, ki bom jo kasneje predstavil. In on je potem, ker decembra več niso imeli dovoljene za izkopavanje, je hodil po noči na zahodni plato in kopal sam. Da lahko si predstavljate, kako težko je izkopavati že po dnevi, kako težko je 6. decembra po noči. Tako da, kaj je on takrat opazil, ni jasno. No, tukaj je Tloris, ki ga je on potem poslal januarja leta 1947 Akademiji v Ljubljano. Fran Kitrič, ko je takrat generalni sekretar Akademije, pa Franu Ramošu je poslal. In je rekel, da prej nisem moral povedati, kaj sem odkril, ker je hotel znanost postaviti pred končno dejstvo. Drugi vzrok pa je bil zaradi sredstev. On je želel zdaj pokroviteljstvo akademije, ker če bi imel enega tako bogatega sponzorja, bi se lahko izkopavanje nadaljevalo. No, tukaj piše prej o staroslovanskem središču. Praktično prvo zimo, se je že ta objekt sesupsan vase. To bo pomembno potem, ko bom našteval argumente proti središču. No, potem izide spomladi 47 Korošča pod govor Timplagev, to so staroslovenska grobišča v severni Sloveniji, in on med drugim piše, da do sedanje teorije o velikem številu nemških poseljencev, no, udarec, ta, strokoznanstven se večkrat skriva za njimi vsem tendenciozni namen. V tem pogledu predjačen Dinklage. Malo ironično, da je on za Dinklage to opazil za sebe oziroma za svoje teorije. No, samo še ena stvar glede datacije. On je zelo, zelo zavzeto datiral te najdbe v 10. in 11. stoletje, čeprav so ga že takrat upozorili, da so bile te najdbe tudi v 8. in 9. stoletje. To so bile dobro namerne kritike, ampak enostavno se ni bil je malo, kako bi rekel, trmastega in
No, potem se začne druga, druga kampanja je potekala od maja do avgusta, leta 1967. No, če so imeli značko, ki so prej, je bila ta leta 1947, šla je za taki Johanček, recimo iz 10. 11. stoletja. No, ampak za razliko od prve kampanje, kjer je bilo po spredju grobišče, je zdaj bilo po spredju središče. Ves čas so govorili o zaščiti središča. Tukaj vidite, kako se jim vse sesuva. Prvi grob, recimo, ne, so tukaj odkrili še po prvem mesecu izkopavanja. Medtem ko so pa takrat v prvem mesecu odkrili že 100 No, in zdaj smo prišli do tega, do te famozne strani. Tukaj vidite njegovo skico tega središča. Tukaj piše najbolj zame vse skupaj. Torej, zakaj je bil pod takim pritiskom? On je dejansko sam vodil izkopavanje, na katerem je sodelovalo od 50 do 100 izkopavalcev in je bil sam na terenu. Klemenc je sicer bil sovodja, ampak je bil večinoma ljubljen. On tukaj piše Klemenca spet ni, potem piše, da dijaki zamujajo, dijaki so pomagali na medizkopavanje. Piše, da se vrši pritisk iz Beograda. Beograd je dejansko v tem času poslal tečajnike, tako imene tečajnike, arheologe iz celotne Jugoslavije, da bi se učili na ptujskih izkopavanjih. Upam, da se niso kaj rejali. Niso pravili boje. No, tukaj pa je Francesc Stare, to je v tem času še bil študent, ampak je delal take karikature. Tukaj vidite Korošca za kompasom, tu ne pomaga niti kompas. Vidite Skopje, Zagreb, iz cele Jugoslavije so prišli arheologi. In je bil pod takim stresom, ker so mu čez noč samo povedali, da bo moral prenočiti 30 teh tečajnikov iz celotne Jugoslavije. V tistem času je bil na Ptuju tudi tečaj zgodovinarjev iz celotne Slovenije, ki je bilo več kot 100 in ni vedel, kam naj nastane. Ja, ampak prav zaradi teh frustracij se v tem času tudi odloči za knjigo. Zdaj, jaz sem se pogovarjal z njegovim sinom, Josipom Korošcem mlajšim. On se še živo spominja, kako sta se z ženo, Pavlo Korošec, starša torej, ne, pogovarjala in kako je zafrustriran Josip Korošec rekel, zdaj bom pa napisal knjigo, da vsem dokažem, da imam prav. Dejansko bo ta knjiga kasneje vodila v kritiko, ne, in porušila njegove teze. No, problemi za zaščito, v bistvu so ves čas so se usklajevali in prelagali odgovornost. Akademija ni poslala arhitekta, Korošec je bil sam na terenu, potem je Korošec sam inicijativno šel v Celje, poklical Miloša Hohteca, to je en kipar, in ga prosil, če naredi tako provizorično zaščito. To so potem naredili, ni pomagalo. Tukaj vidite to. Bili so še vedno spore z Kasteličevimi možmi, to je Rudolf Berce, s tem si Korošec ni bil najbolj dobre namenu. Recimo Pavla Korošec, kar je vrgla iz grada, njemu smo detaljili eno pisarno, ampak so ga potem vrgli na teren. No, julija 1947 je prav zaradi vseh teh sporov ena seja nad Ptujskim gradom, kjer so sodelovali minister za kulturo, Francesc Stare, Milko Kos, Anton Smodič, Korošec, vse te vsi, ki so sodelovali. In je v bistvu prava telenovela. Vsak je predlagal odgovornost, en je bil v Tirani in ni moral poslati načrt za zavarovanje. Drugi je zato šel v Celje, da je želel rešiti in tako naprej. No, v tem času pa se na gradu oglašal tudi Frani Vaš, on pa je bil direktor Mariborskega muzeja, ampak je bil v dobrem odnosu z Jožetom Kasteljcem in mu je napisal prerazglednica, oziroma je napisal Matejša razglednica. No, v tem mu piše, da prvo kritiko samega središča in njegove interpretacije. Njemu se namreč primerjava zakonov ni zdela na mestu, kar bom kasneje tudi sam pokazal. No, avgusta 1947 pride do zaključka izkopavanj, odkrili so 300, več kot 300 grobov, skupaj 377. No, ker so bili dali poudarek, so da
te kosti samo odvrgli, tisto izmerili in potem odvrgli pa zakopali. Tukaj še vidite, torej izkopavljen samo. No, po izkopavanih samih pa pride še v letih 47 boj za zaščito središča. Tukaj so tako, že takoj, praktično takoj so izdelali model. To je iz dokumentarnega filma leta 1949, tu iz zgodovinsko mesto. In so se več čas borili za ohranitev zahodnega platoja. Tu so recimo predvidevali gradnjo vodnega rezervoarja na osrednji grajski kopje. No, tukaj se je Korošec zavzel, da do tega ne bi prišlo, ker bi s tem dejansko uničili kulturno dediščino. In so kasneje predstavili na panoramo. Prav tudi tukaj niso najbolj redali, ampak so pač iskali en grip, ker je bilo. No, tako je izgledalo potem provizorično, želeli pa so zaščititi celotni ta objekt. Tukaj je največ tudi, česar so prišli. No, potem pa se pojavi Roščeva knjiga, to je slovansko središče na Kristnem gradu. To je Oltjeneva akvarel na koncu knjige. No, takoj, praktično takoj po objavi, pa Franjo Baš pošle kritiko po celotnim osadi, s katero je on zasadil, mislim, korenine, ker je dejansko je bila tehna kritika in je akademija potem poslala še kritiko oziroma anketo po celotni sodni Evropi. Predobivali so v Pragi, v Bratislavi, v Varšavi, Krakovo, Budimpešti, ne samo znotraj Bratislavi. No, jaz sem to kritiko, ker so znotraj akademije se jih prosili naj se odzovejo in pošljajo nazaj. To kritiko sem jaz iskal. Dejansko je pisala v arhivu akademije, da so prejeli odgovore, ampak odgovorov ni. Daj, kje so, ne vem, upam, da se kje najdejo. Hvala Bogu, so nekateri objavili kritiko in se dejansko potrpili vaše kritike oziroma teze. Ampak žal pa ne vse, več kot 10 odgovorov naj bi prišlo. Žal so se sobili. No, po tej kritiki pa več ni govora o zaščiti središča, ampak bo zasudil svetišča. Torej, tako se spremeni odnos. In tukaj vidimo, to je bilo leta 1949, tu so bili Einar Hibe, tu pa je bil en danski arhitekt in arheolog, potem Jože Gasterec, Mihovil Abramič. Mihovil Abramič je recimo napisal prvi vodnik po Ptujskem muzeju leta 1925, so Bregara takrat takoj prevedeno. No, in so raziskali, kaj je dejansko res. Bistvo so spet potrdili vašo kritiko. No, tukaj izgleda spet to zajave. Leta 1955 so potem dokončno po vseh, ker je tudi zasudje središča je bil svoj problem, so zasudje središča, to pa je iz leta 1969, spet iz dokumentarnega filma, Clio, oziroma Ptuj, torej v 1900-letnici Ptuja, in se otroci igrajo že. No, v drugem delu zdaj pa bom predstavil argumente za in proti interpretaciji svetišča. No, Korošec je, ta kritika se potem odvijala v zgodovinskem časopisu in on je recimo izjavil na koncu tega odgovora kritike, ker ta odgovor je bil daljši od same knjige, na katero se je kritika nanašala. On je tukaj, torej leta 1949 napisal, stavba na Ptujskem gradu je in bo predstavljala staro spansko svetišče in Južni Slok. Približno tako se je on to predstavljal. Jaz bom zdaj pokazal, zakaj takšen objekt ne bi bil ostal. No, Franjo Baš, torej direktor Mariborskega muzeja, pa je interpretiral te ostanke kot ostanke negativnih temeljev srednjeveškega sloga. No, torej svetišče, da še enkrat povem, torej, tukaj vse te pikice, to so staroslovane, oziroma zgodnje nove, zgodnje srednjeveški grobove. Potem so to ta rdeča, je tako imenovana pozna antična trdnjavica, ki je tudi sporna. Ta zelena skvarca pa je tako imenovano svetišče. Torej gre za 12 krat 12 metrov kvadrat, približno ti hodniki so 3 metre široki, vkopano je približno 2 metra globoko. Tako vidite, tukaj v vokalih so odkrili večje kamne,
na severnem hodniku še nekaj deset odov. No, tukaj samo treba povedati, da v bistvu on nikoli tega ni imel pred očmi. Tu je vprašanje, koliko je to njegova rekonstrukcija, koliko pa je dejansko stanje. Prav zaradi tega, kot vidite tukaj, to ni identično s tem. Ne? No, najprej teme njegove teze, torej primerjava za Arkona. Arkona je najbližje na severu Nemčije, največje v Nemčiji. Arkona pa je svetišče oziroma najdišče zahodnih Slovanov iz leta oziroma iz 12. stoletja. No, gre, na samo najdišče je na takem grednem klifu, približno 40 metrov visokem, ki pa se kuši. In tukaj vidimo sliko iz leta, aerofotografijo iz leta 1930, tukaj iz leta 2008 in vidimo, Pesta deluje še v zadnjih slabih stoletjih. To je pomembno, da bomo videli, koliko je same najdišče je šlo, se je izgubilo oziroma je padlo. No, zakaj je ta Arkona tako pomembna? Zato, ker imamo pisni vir za to. Saxo Grammaticus piše za leto 1168, da so jo Danci zauzeli, in ker je to bilo poganstvo središče, so ga porušili. No, on v tem slavnem opisu opisuje to mesto, predstredi je stalo leseno središče, ker zapomnite se leseno središče, medeljno vprašajamo ime na eno od dveh pregrati, vse mi je pomembno česar tukaj ni, da bom lepo je pokazal. No, tu so potem je, na podlagi tega opisa paralelo, pa različne interpretacije potem arkeologom. No, Karl Schuhart, to pa je znan bližnjevzhodni izkopavalec iz Berlina, bil je v tem času tudi direktor Berlinskega muzeja, se je odločil leta 1921 izkopavati. Izkopaval je samo dva tedna, ampak je praktično takoj našel, kar je iskal. On je odkril neke kamne, ki jih interpretiral kot Steinbachovje, torej paketi kamnov, in interpretiral, da gre pri tem za ostamente za stebre. No, zdaj, če gremo še enkrat nazaj, vidite, tukaj on nikjer ne omenja dobenega vnitega radnje. To je leseno središče. In tudi sočasne gradnje iz tistega časa so bile lesene na njegovom moču. No, govori o tako imani Steinbachovje, potem govori o metu, govori tudi o kopalnih vodnikih, no, ampak tukaj vidite, če se ni strinjalo z Saksom, pa je potem Korošec to prevzel. Korošec je govoril točno o tem, o teh vokalnih kamnih, govoril je o metu, kar bom jaz njemu pokazal, in o vkopanih arhitekturi. No, kopal pa je Schuhart tukaj na čiste robo tega klifa, ne, ki se kasneje tudi izginil. No, tudi na Arkoni so naredili revizijo izkopavan, tukaj vidite, kako kopajo, da so privezan dejansko na kavlje, tukaj je tukaj klih, na kopadevo. Naredili so tako kontrolni presek in so videli, da tisto, kar je Schuhart interpretiral pakete kamnov za postamente, je šlo dejansko za zid, ki se omenja v virki. Ne? No, pa še erozija obale v zadnjih 850-ih letih, torej leta 1168. Zdaj, tukaj imamo torej to, kar je še ohranjeno danes. Potem, ko pa to je samo do leta 1700, tukaj je še tako je, tukaj je torej to središče, ki se omenja sredi Ravnice, je bilo vredno na osrednjem motorju, medtem, ki to, kar so izkopovali, je tukaj. Žal je to središče že davno tega vredno padlo v vodo. Tukaj je tudi Schuhart sam povedal, da je vsaj 100 metrov klifa od takrat v zadnjih 850 No, drugi argument je dejansko pomankanje pisnih virov za grajena središča v 16. stoletju med Slovani. To ta argument sicer ni, kako rekel, ni precej močen, gre se za vire, zunanje vire, torej Prokopi, Mauriki, niso, če tudi niso omenili, še ne pomeni, da ni bilo. No, tukaj omenja, da
Tukaj pa samo pomembno, ker se je Porošec je zelo zameril Pašo, da je sploh dal to kritiko. In če pozorno opazujete, torej vidite tukaj Paša, to je Prokopij, no, če pozorno opazujete, je tu en križec malo podpist. Tako da, in recimo, ne, edino ta karikatura ni podpisana. Zato se ne ve, ne ve kaj. Ampak so vedeli, da je pač No, potem je odsotnost najde. Na samih teh hodnikih, oziroma na hodnih površinah, če bi bila hodne površine, niso odkrije dobre najde. Zdaj, če so stvari v aktivni uporabi, so običajno druge. No, Porošec je rekel, da zaradi tega, ker je to bilo svetišče in ne bi to svečani prostor, ne bi tega prostora svetil. No, to se je spet on nanašal na Saksa Grammaticusa, on je govoril za arkonom, kako so recimo svečeniki, ko so čistili svetišče, mogli zajeti dih, da ne bi onečastili svetišča za svojim dihom. V bistvu se je on bolj na našo napisne vire, kot se je njegov gledi paš. No, potem pa še take arhitektonske oziroma fizične poslastice. Torej, Korošec je na zemlji, na teh hodnikih, v tako belo glas. In on je to interpretiral kot omed na prstenih oziroma zemljenih stenah. Zdaj, verjetno se nam vsem zdi malo nesmiselno, da bi nekdo ometal steni zid. To so tudi takrat Baš, Einar Mikve, Badu in Sarija, Đurđe Bošković, vsi to interpretirali kot ostane gradine. Torej, ko nalagajo kamen na kamen, mest dajo mato in se tako stisne tukaj gor in se pripoji na zid. Ker vidite, da ni na celotnem območju, ampak je tudi Korošec samo pazil, da ponekod ometa sklop ni, na drugih mestih pa bi naj bil celo 40 metrih. No, to je prvi taki resni izkote, potem pa še seveda delovanje vode. Ko smo že opazili med samimi izkopavanji, so se jim te stene rušili. Že prvo zimo se je rušila južna stena. Med samim izkopavanjem to so mogli vse zabutati nazaj, da jim je držalo, zavarovali so potem z betonskimi podporniki, pa kljub temu se je po prvi zimi potem spet zrušila sedem stena. In enostavno je on je sicer rekel, da če bi to zaščitili z neko nadstrukturo, leseno nadgradnjo, bi to bilo zaščiteno. No, tukaj vidimo, tukaj Đurđe Bošković takoj pokazal, voda bi se stekala tako in nabognila se tišče. To bi se porušilo po prvem močnem deživu, kako se tudi je. In zaradi tega je tudi bil Korošec tako živčen, ker ne pride do arhitekti, da bi to zavarovali in tako naprej. Tako dejansko ta stavba tudi z streho ni mogla biti mista. Torej, lesena nadgradnja, Korošec je torej odkril na severnem hodniku nekaj lesenih hrodov, on je to interpretiral kot ostanke nadgradnje lesenega svetišča. No, v moje tezi je šlo to ali za te armature v zidu, samega stolpa, tako kot vidimo tukaj na Ptujskem gradu, pa tukaj v mestnem obzidju, tukaj kot je izkopavala Marija Lušina Tuše, sred 90-ih. No, tukaj pa je interpretacija profesorja Peterskega, tukaj vidite, dejansko bi to voda zalila in bi se zrušilo v... Ja, no, opazil pa je tudi Korošec, oziroma je interpretiral, ker so bile na površini več kamen. In on je, ker so bile v različnih višinah, interpretiral, da je šlo za tla po več tlojih. Opazil je na določenih plasteh, da je bil iztrgan, so njegove besede. No, Franjo Baš je to kasneje interpretiral bolj pravilne, da je šlo dejansko za negativne ročke svojo. To imamo zelo, zelo pogost arheološki element, tako imenovani plenilski jarki. Zato, ker je bilo lomljenje ravno zelo težavno delo, še posebej, če ni bilo iz istega kraja. In zato tudi vemo, recimo, da je bil kamno v Sveti Barbari in se ga potem pripeljali do Ptuja, so uporabljali tudi stare stavbe. Torej,
ali to stavbe rimske mitologije in potem gradili tujski grad. To imamo polno smoli. No, tudi za območje tujskega gradu je potem so taki ostanki ostane. Problem samo je, ker za ta, da ti prepoznaš te ostanke, moraš biti zelo, zelo dobro in zelo izkušen. Še recimo danes, ko so izkopavali na Gosposvetski cesti v Ljubljani, je gospod, vsema profesor Andrej Gaspar je povedal, da, da take stvari odkriješ in kabine interpretiraš, moraš biti res zelo, zelo dobro. No, tukaj se recimo spet Lenijski jark na Spol, izropane v Saksenvrhu v Avstriji. Torej, takih ostankov je ogromno, ampak jih moraš znati prebrati. Korošec je recimo potem pravil, da se ne bi odkrili take ostanki, ampak da bi kopali iz strani. No, tukaj vidimo, da dejansko ljudje so znali kopati direktno dol, obrali kamne in zasuli. No, oblika samega objekta. Torej imamo 12x12 metrov, 2 metra vkopanje temelje, 3 metra široko. Bistvo je, tukaj samo dva primera stav, AA, drug zraven drugega, 11 metrov, 2,5 metrov globoko, 3 metre globoko, oziroma 2 metra, 10 metrov. To je tipična oblika srednjeveških stolpov. V tem, to gre dejansko, knjiga je Grundrisse der Deutschen Burgen, v bistvu gre za gradove tudi iz Slovaške, Češke, Slovenije in tako naprej. In takih oblik je nešteto, tudi Friderik osobno v celju, ogromne nekoli. No, torej, kako pa so ti stolpi izgledali? Torej, približno tako, v večjih nadstropji. To so, ker je bil visoki vhod, so imeli zunaj kakšno leseno nadgradnjo. Tukaj recimo vidimo Friderik osobno, še predvod novo. Tako, v tem območju bi bil nekaj leseni vhod in če bi to napadalo, bi samo potegnili leste notri ali pa potrli leseno nadgradnjo in se varovali iz stolpa. No, ker pa je bil recimo ta stolp na zahodnem platoju, je bil ločen od srednjega grajskega poslopka, ki je bil glavni Bergfried, tako mali Konrad Bergfried, je tu bil tako imenovani propugnakno, oziroma izpostavljen stolp. To spet ni dobena posebnost za srednjeveške gradove. Obstaja samo na območju Slovenije, Smednik ima dva recimo, Kranjce pri Škofji Loki, Soteska pri Krki ima takega. Tukaj recimo iz Nemče Viterburg, torej tukaj osrednja grajska kopa in tukaj izpostavljen grad. Zakaj je bil recimo na zahodnem platoju grad? Enostavno si osrednja grajska kopa oziroma Konrad Gosor ni mogel privoščiti take ravnice na zahodnem platoju nezavarovane. Če bi tukaj prišli za obdelovalne stroje in ne bi bilo domenega stolpa, bi lahko neobirano napadali osrednji grajski platov. Pa tudi ta zahodni platov je gledal direktno proti prehodu čez reko Dravo, zato je popolnoma smiselno, da je tukaj stavo grad. No, torej, tukaj je sicer potem problem, ali je šlo za srednje nešnje ali poznatični stolp. Gre se za eno širšo interpretacijo objektov na zahodnem platoju, katero zdaj, nažalost, ne bom še, oziroma ne morem iti, ker lahko imel še eno predavanje. Ampak torej, zaradi tiste poznatične terminalice, ki jo nekateri interpretirajo kot obohodno svetišče, obohodno svetišče, galerično svetišče, bi dali v prvo, drugo stoletje, zato bi lahko ta objekt, torej ta vkopani objekt, bil tudi iz pozne antike. To ima tudi en svoj smisel, ker bi zavarovali Donavs in Limes in tako naprej. Te interpretacije so še vedno premljevamo in pretektavamo, da bi šel. No, tukaj vidimo zahodni stolp. Tudi ta zahodni stolp je bil različno datiran, recimo Ivan Stopar, ga je datiral celo v predolansko fazo. Tukaj je bilo te ortostatene, so ti pokončno porošenje vogalne kamne, ki jih je primerjal z cerkvi oziroma zvonikom na Grskem gradu. No, tam se je izkazalo, da gre v bistvu za visoki srednjevek, za 12-13 stoletje, zato tudi datacija tega stolpa verjetno še v 12-13 stoletje. Tukaj vidite, imamo en tak portal romanski in tukaj tisto, o čem smo govorili. Torej, pozabite na te stopnice, ki so renesančno romanske.
obrambni, razen če je Bonton oziroma Johannesburg, kar v tem primeru ni, in bi tukaj bila taka ena lesena, lesena stopnica ali lesna no, torej, Ptujski grad samo malo širše, tukaj vidimo torej, prva upodobitev vedute ne, v Višerju, leta 1681, torej ta trikotna oblika, torej minoritski samostan, dominikanski samostan in Ptujski grad. Tukaj imamo zahodni stolp, opazovalnice svetega Pankracija, jo kasneje obrušijo, se sprejo za meščani. No, in v tem času vidite, tukaj več nič, tukaj je samo še šolska. To pa je, je načrt Tobiasa Krajstalerja iz leta 1644 in tu so se naredili lesti, tako manje muskarte, oziroma nekaj vrste vrt uživanja. No, če samo strnem argumente, gre se v bistvu torej, od primerjave z zakonom, ki samo ne drži, potem delovanje vode, omed vrstemi stremi, pomankanje misli bilo, lesene gradnje ni bilo. Okay. Potem pa argumenti, ki govorijo v prid tezi, da je to srednjeveški stolp, torej ostanki kamnov v samem, ostanki plenilskih jarkov, sam Kovošec pazil, da so izgubani kamni, oblika, torej 12x12 metrov, 2 metra globoko, no, potem 1954 tudi sam Josip Korošec se malo distanciral od te teze. Če se spomnite, kaj je napisal leta 1949, ta stavba je in bo predstavljala Slovansko svetišče. No, vidite tukaj, da sem jo označil Slovansko svetišče, potem je ta situacija negativno svetišče. Ga ne kažu, da števate za kakšen vojski. Tu se je jasno distanciral od tega. Ne? No, zakaj je spok do tega prišlo? Torej, kot sem pokazal pri tistem podelju skupavljen in kako so morali kontrirati nemškim tezam, oni so bili dejansko v službi države. To je bila domovinska znanost, če lahko posodošim. Arheologija in skorovina v službi države, kar je seveda zmotno znanost je samo v službi resnice. No, tukaj pa še ena karikatura, torej, Don Quixote in Sancho Panza, Josip Korošec, Josip Klemenc, Angelus Baš, pa Francis Klemenc. Hvala lepa. Negativ temeljev nekega stolpa, potem pa imaš ta
ta rdeča stavba so interpretirali kot pozna tično prednjavnico. Ja, ker je vprašanje, ne? Tu imaš dve, tudi ta se interpretira. Ne? Torej, Štefan Grof, avstrijski raziskovalec, je to interpretiral kot galo-rimsko vodno svetišče. Ker po tlorisu je zelo podobno, ne? Tako imamo tudi recimo na spodnji nadine. Potem, ko slabo cilje nečke, tudi uveljavljaš raziskovalec, še vedno verjame, da je bilo to pozna rimska trnjavica, ki pa Buda Kaš. Tam je ob Donavske mire so je takih trnjavic ogromno. Tudi jaz zaenkrat še verjamem te teze zaradi materijala gradnje. Torej, tisto kvadro rimsko svetišče, ki je na spodnji edini, je grajeno iz svetobarbarske kamnice. To so konkretni kamni. Medtem ko to zgore, pa je iz takih neuglajenih oblikov, teh oblic petravskih. In za tisti čas, kot Klemens piše, je to značilna gradnja za Rim. Tako da ja, ampak če bi pogojno to interpretirali kot galerijsko središče, prvo drugo stoletje, potem je to lahko pozna antična stvar, lahko pa je potem, če to interpretiramo kot pozna rimsko trnjavico, visoko srednje veške stvar. Torej, take stavbe se začnejo graditi tam konec 10. oziroma še bolj 11. stoletja. A je koga mogoče presenetilo, da so nemški vojni vojniki delali leta 1946-1947? Zdaj na to, da se je vojna končala leta 45. Vse poznamo. Spomnival. Dejstvo je šlo za Jugoslavija šele proti koncu vojne je dobila oziroma zajela prve nemške vojne vojnike in so potem, točno tako pa ste rekli, je bila ta ideja, da morajo pomagati obnavljati državo. In so jih tudi preuzgajali. So recimo pisma, ki so jih pošiljali ti uvjetniki, da jim dito to, hvala, da ste nas preuzgajali po tome. Zdaj, zdaj, kako so to bila prosto voljno napisana, je drugo vprašanje. So pa jih šele leta, konec leta 48, so jih torej repatrirali, vrnili v domovino. In to je spet, morate razumeti, eno pragmatičnost. To je pa že jim program delal. Točno tako. Po informu s Hrvatske sporo, avgusta 48, ti to odloči, da bodo vrnili torej te vojne vetnike, ki zaradi tega, da se prikupi zahodni zahodni tudi. In potem do začetka leta 49 jih vrnili. Omejene analize. Edina za pomoč Slovenije zdaj izvedena
ena analiza, bila leta 2014, Andrej Zuma je naredil. On je naredil na 400 Slovencih, a na DNK analizo. Ampak kot rečeno, to so DNK analize, to je biološka kategorija. To ni kulturna kategorija, kot je narod. Tako vse, da ste dobili sodelovanje hranje na vse in ja, ja, to, jaz sem prav. Na par teh lobanjah se mi, arheologe, v Ljubljani še danes učimo. Jaz sem čisto po naključju, še se zdaj spomnim, v 2011, ko sem jaz študiral osteologijo in antropologijo, sem videl v Ptuji 1946. Pa sem potem zdaj za diplomsko, za magistersko nalogo pisal profesorice, a se vi spomnite, kako so te lobanje prišle v pač vam. In ja, so pač bil je neka vrste posojilo oziroma iz Ptujskega muzeja, zavoda, je to prišlo v Ljubljano. Nekaj naj, nekaj pa je očitno v Lepoju oziroma v Pokoju. Če lahko še mogoče odgovorite, ali je ta teorija o staro slovanskem cvetišču zdaj dokončno odvržena, ali še ni? Nič ni dokončno, mislim. Pač morate vedeti, zakaj sem, drugi razlog, zakaj sem se jaz odvedel v te teme, je, ker je v bistvu je bila nekaj več sveta po tema. Nišče se ni res odvodil pred mano, potem pa odvisno, kateri struji pripadaš. Večina je sprejela vašo politiko. Res, ker so pisali, jaz sem recimo, ko sem iskal to anketo, ne, famozno, ne, in sem pisal v Prago, pa v Bratislavu, v Ljubljano, nišče ni našel, ampak iz Prage sem vrnil odgovor, da se spomni Jirši Stana, ki je bil takrat zelo, zelo veljaven arheolog, in je napisal, da je šlo pri tem, da se spomni te ankete in da je šlo za en neroden primer. Ker so vsi takrat misli, tudi mi seveda v Slovni Slovani, ne vem, kako je to zdaj, proti germansko svetišče. Potem pa se je odkrilo, da je isto. Bila en tak zanesenjaški projekt. Ne? Tako da jaz bi rekel, da mislim, jaz sem predstavil zdaj svojo interpretacijo, kot rečeno, profesor Pleterski, s profesor Pleterskim se ne strinjava. Tako je znanost pač. Različne interpretacije in predlaga prevlada najmočnejša. Pleterski neko statiko omenil, da je stojno. Pleterski je omenil, ja, da je naredil statično analizo, tega še jaz sem zdaj nisem prebral, ker on pač tega še ni objavil, ne, ker je samo preliminarna raziskava. Ampak tudi recimo menjam, da se delil, da ne bi nišče postavljal stolpa na meščeno Ljubljano. Zdaj, geološka podlaga celotnega Ptujskega goriča je bilo meščena Ljubljano. Če gledate sodni plato, vse, kar je zgrajeno na Ptujskem gradu, je na Ljubljano zgrajeno. Tako da to... Vse 3 metre. Ja, ja. In tudi recimo stoji recimo v zahodni stolp stoji čisto v letu, če je 800 let ali 700 let. Pa tudi v srednji kraj se mi. To so plati ostanke, torej to so taki postamenti, kamen, kamniti. Tukaj prišli, tukaj jih imamo. Ja, on je današnji spodnič. On je dve usporedne linije. Ne, ne, ne. Tukaj previdno pri njegovi slika. Ja. Tukaj jih on interpretira. Se zato jih da v cik-cakasti, ne? Ja. To morate pač previdno gledati njegove slike. Ja, možno da so bili in so jih potem vzeli kot gradbeni material, ampak ja, ne vem, je tu ena velika, velika smela. Ja, vse dotacije to spremenijo. Dotacije to bistveno ne spremenijo. Je zanimivo recimo tisto, ko je odkril za livnico, za zvon, tisto se tudi meni zdi precej prepričljivo. Za zvon. Ja, vem, a je to ena proti ena pravilno, ali je to približek narizbe? Ker tam narizbe je tako mišljeno, da je
širši, gledajši, da je premjer veći od višine, kar se meni zizela na zvonu. Sledi česa? Kalupa za zvonu. Aha, ne tista divnica, bila nekje tukaj odkrila. Ja, in kako široka, oziroma kako... Ja, on je risbo pokazal. Ja. On je šlo samo za spodnji del tega notranjega jezika, ta zgornji del manjka. A ja, da je samo spodnji del... Da je to negativ, se pravi tisto, kar pide v zvon. Mislim, to ni zvon, ni zvona odkrijo. Ne. Samo spodnji del kalupa, če to je za zvon. Zgornji pa manjka. Postavljali zanimiva vprašanja in sedaj vas seveda vabim na